Intimno, ekskluzivno. Po Ran Report. Ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Drage gledalke in gledalci, dobro večer. Jaz sem Bojan Požar, vi pa gledate oddajo Požar Report. Danes je z nami pevec, glasbenik in bojec za mir, gospod Džani Rjevec. Džani, je to pravilna formulacija, da si zdaj ti glasbenik in bojec za mir? Mislim, je to pravilen opis tebe? Mislim, da je pravilen opis, ne pravzaprav ja. Ker z glasbo poskušam ljudi nagovarjati, bi rekel, k miru ali pa vsaj k temu, da ne pomislijo na to, da je tudi mir potreben. Ne? Ampak se mi zdi tako, da je ta mir postal tako neka, bi rekel, obrabljena zadeva, ne, da se to, ah, mir, ta se nekaj bori za mir in tako naprej. Pa vendarle vidimo, ne, da konec koncev je mir tisti, je tista osnova, da lahko počnemo potem druge stvari. Ampak recimo, če rečeva, dan ima 24 ur, ne, zdaj ti kaj si, 50% teh ur na dan, ne, 12 ur porabiš za to, da osvajaš glasbo, ne, in od tega preverjam, da živiš, ne, glasbe. Tako je. Ne, tako. Ostalo polovico dneva pa kaj si, bojec za mir, kako? Mislim, kako imaš to razdeljeno? Jaz poskušam to združiti. Ne? To je eno z drugim. Se pravi, da ta glasba ni sama sebi namen, da ni to samo zabavna glasba ali glasba za zabavo, ampak da skozi to glasbo poskušam, bi rekel, tudi ljudi, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v svetu, opozarjati na to, da je mir potreben. A se imaš ti, recimo, za kakšnega, kako rekel, slovenskega bonota? Ne. Nimam se za bonota. Ne, nimam se za bonota, mi je pa bonot zelo všeč. Njegovo početje mi je zelo všeč, to, kar počne, te stvari so mi fantastične in jaz mislim, da bi moralo več glasbenikov ali pa več, bi rekel, poznanih ljudi, ne samo glasbenikov, kakršnih koli, bi rekel, delati v to smer. Ne? In on je potegnil veliko mladih za sabo in vidim, da mu sledijo in to je super. Samo zdaj, vse neka tehnična razlika pa je, ne? Če jaz prav razumem ali pa spremljam dejavnost, ne, Bona, on se ukvarja tudi z to humanitarno dejavnostjo, ne? Ti pa predvsem z bojem za mir. Ne? Je ta razlika? No, čeprav si že rekel, da se pač nima za Bonota, ampak recimo, ne? Tako, recimo, da je razlika, ne? Čeprav Mednarodna mirovniška fundacija, katere ustanovitelj sem skupaj z nekaterimi somišljeniki tukaj v Sloveniji, ima tudi... Govorimo o Belem golobu, ne? O Belem golobu, tako. To je Mednarodna mirovniška fundacija, katere osnovni namen je širjenje ideje o miru v svetu, ker je pač golobica simbol miru, ampak ima ta fundacija tudi karitativno, bi rekel, tudi en svoj karitativen moment. Ne? Tako da pomagamo z različnimi akcijami, predvsem nadarjenim otrokom ali pa kakorkoli prizadetim otrokom. Predvsem so tu otroci, bi rekel, tisti, ki jim skušamo pomagati. In smo že naredili veliko akcij, ne vem, eni deklici smo kupili pianino, eni smo kupili violino, potem se spomnimo na kakšne otroke, recimo prizadete v Stari Gori ali kakorkoli, ali pa na otroke v Srebrenici. Sodelujemo z nevladno organizacijo NGO v Srebrenici, Orhideja se imenuje, in prav zdaj te dni smo zbrali en kup že, bi rekel, zastarelih, pa vendarle šele uporabnih računalnikov in jih poskušamo peljati na eno osnovno šolo v Srebrenico. No, zdaj se gledalkam pa gledalcem sva dolžna, sem dolžan povedati, ne, da si pravkar izdal, ne, oziroma napisal knjigo Na krilih belega goloba, da pokažem v kamero. Sem rekel, da moram dlje časa pokazati, da se boljš vidi, ne? Odlično, ja. Ampak, ker sem bral tole knjigo, zdaj, prejšnji teden si jo izdal, ne, oziroma pač jo je založba učila izdala, sem videl, da si tukaj spretno, tako bi rekel, povezal, ne, tvojo glasbeno kariero in zdaj ta tvoja prizadevanja za mir, ne, tako naredil si neko tako blazno prepletanje, ne. Pa me zdaj zanima, ali je to tudi biznis tvoj? A se, mislim, se da, oziroma, ali ti tudi kaj iz tega zaslužiš, iz teh prizadevanj za mir? Ker predvidevam, da to seveda nekaj stane. Ne? To vprašanje je seveda odlično, ne, in je absolutno na mestu. Ne. Kar se tiče fundacije Beli golob, to ni noben biznis, ampak se v navednicah zelo matramo, da naberemo nek denar za kakršnokoli akcijo. Ne. No pa recimo, lej, to bo šla recimo po vrsti, ne. Recimo koliko prometa, ne, koliko financ, ne, se je recimo v letu 2011, ne, v preteklem letu obrnilo skozi to fundacijo? Finance so vedno vezane na določeno akcijo. Ne. Se pravi, ko naredimo neko akcijo, potem za tisto akcijo zberemo denar. Ne vem, recimo za kakšno potovanje, ko se gre podeliti kakšnega porcelanastega belega globa ali pa laternico iz porcelana pomembnim ljudem, se pravi, je potrebno pokriti pot tja, pa bivanje, pa hrano. Ne. In potem poskušamo z različnimi sponzorji nabrati ta denar,
konkretno vezano na akcijo, da bi mi zbirali kar denar tako, da bi se natekal v fundacijo, tega denarja ni, tako da lahko ljudje pogledajo, mislim, da je to dovolj transparentno in dovolj odprto, da na fundaciji, no, bi rekel, nobenega velikega fonda ni, mislim, da je par 100 evrov zdaj trenutno gor neko, pa bomo naredili akcijo, trenutno zbiramo denar, da peljemo te računalnike v Srebrenico in jaz sem napisal dopise na nekatera, bi rekel, še kar dobro stoječa podjetja, vemo, da to danes ni enostavno, naj pomagajo, da zberemo tistih 1000 evrov, da lahko peljemo te računalnike dol. Pa kako ti gre to trženje? Mislim, to si, to je kaj, to si komercialist potem? Tako kot sem, ne, čas zdaj ni, sami vemo, kako je zdaj v tem momentu. Ne. Ampak ti glasba, ne, to, da si je prepoznal, glasba ti odpira. No, to ne? Mogoče odpira vrata. Pot, ja, da ko se jaz, ali pa jaz napišem, ali pa jaz pokličem, pa predstavim, ljudje me poznajo in je potem veliko lažje, bi rekel, nabrati kakšnih par 100 evrov, da se zgodi neka akcija. Ne. Smo nevladna organizacija, ne, se pravi, da smo odvisni zgolj od sponzorjev, pa od kakšnih mogoče naredimo včasih kakšne projekte in tako naprej, pa se da dobiti potem kakšne denarje iz kakšnih projektov, ki so pač iz države namenjeni za te zadeve. Ampak imam jaz mogoče zdaj napačen vtis, pa napačen občutek, da je, kako bi rekel, da je rdeča nit, ne, dejavnosti te fundacije, ali pa glavna dejavnost te fundacije, so pravzaprav ta tvoja potovanja oziroma podeljevanje Beli Golobo, ne, dvema papežema, Dalaj Lami in tako dalje. To je samo zunanji vtis, bi rekel, to je mogoče tisto, ki je najbolj, k mediji najbolj zagrabijo. Ne, potem aha, pa, v tem je problem. Ja, potem o tem govorijo. Ne, neko tiste akcije, recimo, ki namreč fundacija ima tudi svoje člane, svoje članstvo, ne, in delajo različne to članstvo, tudi različne druge akcije. Ne vem, smo imeli recimo mednarodni ekstempore, se tam v knjigi sem ga tudi omenil, notor kakšne razstave ali pa kaj drugega, ne, pa povezujemo se zdaj z italijansko fundacijo, ustanovili smo oddelčno fundacijo, tudi v Italiji imamo, ne, in poskušamo, bi rekel, delati različne akcije. Te niso tako medijsko odmevne, ne, bolje to, ko jaz grem do nekega takega svetovnega voditelja, pa seveda potem mediji to zagrabijo in na žalost, bom rekel, včasih tudi v nekem ali posmehljivem tonu ali pa negativno to prikažejo. No, Gianni, ampak ne zagrabijo to mediji sami. Ne? Zdaj, ker sem prebiral, kako je potekala tvoja pot k pokojnemu papežu Vojtili, ne, Janezu Pavlu, sem videl, da si zraven vzel dva novinarja, oziroma enega novinarja, ne, Aleksandra Lucuja in pa novinarko Jane Katjo Božič. Ne? Skratka, ti si tisti, ne, ki medije tudi, ne? Vedno, vedno gredo ven obvestila za vsako zadevo, tudi za te akcije, o katerih sem govoril, ne, ki jih delamo, take, ki niso tako medijsko, bi rekel, napihnjene ali pa medijsko padljive, tudi za tiste akcije obvestimo medije, ne? Vendar medije ne zagrabijo. Ne? Čaki, in to je potem fundacija plačala pot, recimo, v Vatikan, tej novinarki oziroma temu novinarju? Ja, seveda, absolutno. Oziroma novinarka je šla z mano, medtem ko mislim, da je pa gospod Lucu šel po eni drugi poti, ampak jaz sem ga tudi povabil zraven. Ne? Takrat so se dogajale v Vatikanu še druge stvari, glede na to, da je bilo predbožično obdobje, mislim, da je slovenska, torej ta sedež, torej Sveti sedež, ne, oziroma naša ambasada pri Svetem sedežu prirejala božično novoletni sprejem in mislim, da je bil gospod Lucu povabljen tudi strani takratnega veleposlanika gospoda Toplaka. To je bilo kdaj, sicer pa 2002, ampak se k temu obisku bi te se bo še vrnila, bi me še nekaj pač posebej zanimalo, glede te fundacije, prav mednarodna fundacija, ne? Sedež ima sicer na tvoji kraški domačiji Trnovo. Tako smo se odločili, tako je Ivo Kisoc, ki je član te fundacije in tudi avtor tega porcelanastega golobčka in pa te laternice, ne, oziroma celostne podobe, se je on odločil, ker je videl, bi rekel, to našo staro kraško domačijo, 300 let, kamnite portale in tako naprej, rekel, tu. Ja, se, mislim, fotografije so čudovite, no, ko sem videl. Ja, celo sneg imaš po zimi, ne? Tako je. Čeprav vidim na eno stran morje, ne, je odprto proti morju, lep pogled iz tega Trnovega, na drugo stran pa komplet Julijske Alpe s Triglavom na čelu. No, ampak mednarodna fundacija, pa mi povej tako, kako bi rekel, objektivno, no, če lahko pač objektivno presodiš, ker vem, da si manj strog do sebe, ne, verjetno, koliko vsi, ampak povej mi, koliko je ta fundacija znana v tujini. Zdaj pa nas jo poznamo pač po Belem Golobu in po Gianniju Rijevcu. Koliko je pa dejansko ta fundacija znana v tujini? Torej, mi poskušamo seveda kakorkoli že širiti, bi rekel, to idejo o miru s tem Belim Golobom tudi v tujino, tudi na podlagi kontaktov z različnimi osebnostmi, ali so to glasbeniki, ali so to politiki, ali so to, ne vem, pač kdorkoli, ki je poznan v tisti državi, da poskušamo preko njega, bi rekel, razširiti nekako to zadevo v tudi v tujini.
ko sem bil v Makedoniji na obiskih v Makedoniji, ker sem napravil en duet tam, kaj popularno pevko Rebeko Jankovsko, ne, smo šli na televizijo, na nacionalno televizijo in smo govorili o tej fundaciji. V Italiji poskušamo isto zdaj delati, no tam je ta projekt, bi rekel, šele na začetku. Ne. Potem, ko sem bil na Portugalskem na obisku pri kolegu Fernando Pereiri, ki je tudi član evropskega band-aida oziroma je zapel pesem Beli golob skupaj z nami takrat na čistem začetku, smo tudi šli na nacionalno televizijo, on je seveda, ker je tam poznan, poskušal zrihtati, bi rekel, nastop na televiziji, da poskušamo to zadevo obelodaniti. Zdaj, da bom iskreno rekel, da je ta fundacija svetovna zadeva, absolutno ni. Poskušamo pa na nek svoj način propagirati to zgodbo o belem golobu. Namreč besedilo te pesmi. Janis, za trenutek te bom prekiniti, ker so mi napovedali oglase. Aha. Se vrneva takoj po oglasi. Okay. Oglasi. Daj, gledalke in gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Požave pot. Pogovarjamo se z glasbenikom Janijem Rijevcem. Jani, zdaj sva malo govorila o teh mednarodnih razsežnostih tvoje fundacije. Povej mi, naštel si nekaj glasbenikov, glasbenih kolegov, ne, iz Makedonije, iz Portugalske. Povej mi, koga lahko ti danes recimo po telefonu, na mobilni telefon pokličeš od teh znanih glasbenikov v tujini? Kako tak, daleč sežeš, no, recimo? To tako tunja, kako recimo, daleč seže tvoj vpliv? Ja, to tako tunja, recimo, tako je lahko pokličen, ga imam v telefonskem imeniku, tudi veliko krat se slišiva. On je ena taka, bi rekel, evropska zvezda, ki ga pozna celotna Evropa, ne. Potem vse te pevce, ki so našteti v tem evropskem band-aidu, imam številke, vsi ti pevci so, bi rekel, v njihovih državah nekako imajo, ali so poznani, ne vem, Petar Grašo, recimo, iz sosednje Hrvaške, ali pa Helena Vondračkova iz Češke. Ta Helena Vondračkova je Helena nacionale na Češkem, ne, se pravi polni hale in je zelo, zelo... Čeprav slovenska javnost, ne, pa še ne, ali bi... Ja, Slovenci smo zdaj tako... Grašo tam ne bojim, ampak, pa to tako gledam, Slovenci smo res čudni, ne, v bistvu, če tako pogledam, ne. K nam je, bi rekel, močen naval vseh teh glasbenikov iz bivše juge. Ne. Smo, mejimo pa na Italijo, mejimo na, a poznamo kakšnega avstrijskega dobrega pevca, pa najbrž so zvezde velike, ne? Avstrija, kaj pa Mađarska? Jaz poznam bivšega smučaja Hansija Hinterseeja, jaz ga poznam. Ne, to je zanimiva zadeva, ne? Da mejimo, da Slovenija že dolgo časa živi v Evropi, ne? Da je Italija evropska država. No, manj časa živi v Evropi, kot smo živeli v Jugoslaviji. Ne? Pa... To je pa res, ne? Ampak vseh teh 21 letih, ne, koga že imamo to svojo državo, bi se po moje že moralo kaj zgoditi, bi rekel, tudi na to stran. Ne? Zdaj, ker si že omenil te jugopevce, ne, pa ta naval, ne, ja, koncertov in tako dalje, a si imel kdaj občutek, zdaj, če se vrnem recimo pač na glasbeno karjero, a si imel kdaj občutek, da ti odžirajo kruh? Tukaj, veš to, veliko slišiš, veliko prebereš, ne? Oberemo o tem, kako, ne? Jaz sem ravno... Polni od dvorane, Slovenci pa ne, ne? Ravno z Grašom sem imel eno debato na to temo, ne? In mi je rekel, Gianni, veš, je rekel, sej, tako rečem, tako med nama te zadeve, ne? Sej je rekel, mi smo pametni, je rekel, ne? Rekel, vi ste čudni, ne? Pravzaprav, ne? Vi ste tisti, ne? Ki, bi rekel, nekako dovolite, da se vse to dogaja v Sloveniji, ne? Čeprav, da ne bi kdo razumel, da imam jaz kaj proti komu, ne? Ampak jaz sem domoljub. Kar pomeni, da cenim in spoštujem svojo domovino in cenim tudi druge. Ne? Skratka, mi moramo za sebe poskrbeti, ampak očitno se tukaj dogajajo neke čudne stvari, verjetno je denar v ozadju, ne? In ko se že enkrat začne velik denar obračati, ne? Potem je težko, bi rekel, spremeniti ta tok. Ne? Čeprav absolutno nimam nič proti glasbenikom in sem celo velik prijatelj z mnogimi iz bivše Jugoslavije. A ti zdaj to fundacijo, ne? Recimo, izkoriščaš tudi zato, da ne vem, da več služiš kot glasbenik, tudi za promocijo sebe kot glasbenika. Ne, absolutno ne, ampak poskušam, da bi ta... Ampak v medijih si veliko tudi zaradi te fundacije, ne? In to ti verjetno na nek način... Kar je pa... Ne, se ne vidim nič narobe, ne? Vse skupaj ne gre gor, bom rekel. In glasba, in fundacija, istočasno. In ker ima fundacija, bi rekel, dober namen, ne, nima nič, v tej fundaciji ni nič slabega, ljudi opozarjati na to, da gremo živeti v miru, če pogledamo vsak dan, kaj se dogaja, ne v odnosu mir, vojna, ampak kakšni so naši odnosi pravzaprav, kako ljudje živimo. Ne. Se ne moramo več gledati, ne, še v družini, že smo prišli tako daleč, da že družine se razbijajo, bi rekel, zaradi teh medčloveških odnosov, ne, kaj še le sosedi in tako naprej. Ne. Skratka, mislim, da ta fundacija nekako v tem času še bolj prihaja do izraza, ne, ko so skrhani ti medčloveški odnosi in današnja gospodarska kriza, to skozi trdim, ni kriza gospodarstva, ampak je kriza morale
in vrednot in zaradi tega je posledično potem prišlo seveda tudi do tega. Zdaj, kaj praviš v družini, ne, te vprašam, no, čisto tako zasebno, no, kakšen je pa ta tvoj družinski status? O tem pa res nič ne preberem v teh tabloidnih revijah, ne vem, si poročen, nisi poročen, imaš otroke, nimaš otroke. Nimaš. Mislim, kakšen je ta tvoj status? Nisem poročen. To pa je tako malo zavito, ne? Nisem poročen, nimam otrok, trenutno sem po enem takem stanju, ko se je začelo nekaj dogajati, vendar stvari še ne morem obelodaniti, tako kot bi jih lahko. Mislim, s kom pa se je začelo dogajati? Ja, to zdaj Bojan je malo še preuranjeno vprašanje. Aha, ja, kaj, se pravi, si zdaj, mislim, samski, ampak zdaj odhajaš, ja, se približuje neka zveza. Kako? Tako, se mogoče približuje neka zveza, mogoče taka ta prava. In to je kaj, Slovenka iz Trnovega, Nove Gorice, Ljane? Slovenka. Slovenka. Ja. Slovenka. Zaenkrat ne ostane tako. Ja, in kdaj računaš, da boš lahko kaj povedal za medije? Ja, stupam, da v kratkem, da se bo mogoče prišlo, čeprav jaz sem tako tak, ne, da te bi rekel osebne stvari, nisem, da bi jih toliko vlačil po medijih. Ne. Ja, sej pravim, drugače, mislim, bi jaz mogoče videl, ampak če bi kaj prebral, ampak zato sem nekaj, da te bomo prav dan s to vprašal. Ja. Nekateri mogoče si s tem delajo kariero, ne, da te svoje privat zadeve vlačijo po časopisih. Mene pa se mi zdi, da je to, bi rekel, intimno življenje ali družinsko življenje, da je sveto, zame je družina sveta, ker tudi izhajam iz take družine, bi rekel, ne. Kjer smo bili vzgojeni tako zelo tradicionalno, ne, in vidim, da starši niso zgrešili, ker so me tako vzgojili. Ne, tako da ne rad vlačim, bi rekel, te privat stvari po rumenem tisku. No, ampak če se spraviš, da so te starši tako tradicionalno vzgojili, ampak te nečno vprašajo, kdaj bo poroka, zakaj si ni še poročen in tako dalje. Mislim, no, moram povedati, da je oče že pokojni. In da živim z mamo tu na Trnovem pri Gorici. Moja mama je tudi moja prva učiteljica, ampak dobesedno prva učiteljica, ne? Ker je bila učiteljica, zdaj je že v penzi. Tudi mama piše knjigo, je napisala knjigo in bo, mislim, da enkrat te dni zagledala tudi mamina knjiga. A se bo kaj razlikovala glede teh biografskih podatkov, mislim? Se bo razlikovala, ker moja mama je med drugim preživela drugo svetovno vojno in Trnovo pri Gorici je kraj, ki je, bi rekel, zelo, zelo ima težko zgodovino z druge svetovne vojne. Velik žrtov, ne, praviš v knjigi. Tam so potekali veliki boji in sicer je bilo, kot verjetno ljudje vedo, je bil v Trnovskem gozdu, ki je v zadju, je bilo sedež 9. korpusa, ne, medtem ko so Nemci, Italijani napadali iz Gorice in ljudje na Trnovem so se znašli v sendviču. Ne, in tam je bilo 27 težkih nemških ofenziv. Med drugim je bil prvi komandant 9. korpusa tudi Lado Ambrožič Navljan, to je oče od Lada Ambrožiča in on pride večkrat na Trnovo in ima tudi tam postavljen spomenik v spominskem parku NOB, kjer na vhodu tega parka gori tudi ogen miru in ljubezni in od tam nesemo to laternico za mir v svet. Je pa, mislim, če držijo to, kar si pač napisal, ne, je tvoja mama, ne, menda rešila klavir, ki si ga hotel odpeljati Nemci, ne, ali babica. Stara teta. Stara teta, ne? Tako, je pripričala, kaj naj pustijo klavir in ga niso vzeli. Ja, doma imamo zelo star klavir Petrov, tak razdlan še z svečniki. Ne? Na tem klaviru sem tudi začel svojo glasbeno kariero, takrat sem začel v glasbeno šolo tudi hoditi. Ja, med drugo, seveda, ko so Nemci videli to vrednost, so ga hoteli odnesti. In na pragu je visel in stara teta, sicer nemško ni znala, in pa reka, to je moj brat. Ne? Tele reči, da je to od njenega brata klavir, ne, in ga pustili. Potem so ga pustili tam in so očeli. Mogoče mi je bil pretežak, ne? Najbrž, da je bil res. Najbrž, ja. No, ampak pri tej, ko opisuješ svojo družino, ne, svoje prednike, ne, če te tako rečem, to širšo družino, praviš, da si bil enostavno predestiniran, da postaneš glasbenik, oziroma da delaš v kulturi. A to drži? To drži, absolutno. Ampak nisi pa ostal čist v kulturi, šel si v pop, ne? Ja, šel sem v pop kulturo, malo sem jo moderniziral, ne, če vidim, pa ne samo to. Mama, ki te je sila, ne? Najprej ja. V glasbeno šolo, a zdaj, ki je razočarana, ker nisi, ne vem, v resni glasbi. Ne, vse sem tudi v resni glasbi veliko prepel. Pa ne poješ recimo za Avne Trepko, pač poješ za... Ampak pel sem pa z Big Bang kvartetom. Ti si več Big Bang kvartetom, ja. Ja, umetniški vodja tega kvarteta pa je bil stric Danilo Čadež, nekdani član legendarnega slovenskega okteta. V kvartetu je pel tudi Vladimir Čadež, pa Matej Voje, ki danes pojete v slovenskem oktetu. Tako da ta kvartet je pa tudi obkrožil takrat, v tistem času je bil, glede na našo starost in zrelost glasov, bi rekel, je bil tako zelo moški kvartet in zato smo tudi v tistem času prepeli kar veliko po vsem svetu in že takrat bili na sprejemu pri pokojnem papežu Janezu Pavlu II. Se spomnim, ko je bil obisk takratnega predsednika Slovenije,
gospoda Kučana, pa takratnega zunanjega, ne, predsednika vlade, gospoda Peterleta, smo tudi s kvartetom takrat peli v Vatikanu na sprejemu. Poglej, Big Ben, tvoja skupina, ne? Ja. Kvartet, legendarni kvartet, ne? Slovenski. Ja. Tukaj dosti na hitro opraviš z njim, ne? Oziroma z koncem tega kvarteta. Praviš leta 1995, ne? Spol 17 let nazaj. Ne? Mislim, zgledaš isto kot takrat, ne bom reči. Ne? Hvala. Ja. Praviš, da ste se mirno rašli. Ne? Zakaj ste se prašli? Ste bili zelo uspešni. Je zelo uspešni. Ta kvartet, ne, se pravi vokalni, ta resni del, ki smo peli slovenske narodne, pa klasiko in tako naprej, in zabavni ansambl, ne, ki se je potem razvil iz tega kvarteta. Ne. Mi smo izdali 10 plošč v 10 letih, obkrožili domala v svet, no, bili smo na turnejah v Avstraliji, Kanadi, Ameriki, po celi Evropi, Italiji, na Švedskem, kasnjem, ki vse smo peli, ne, pa po bivši Jugoslaviji. Ne. Vendar leta 1995 si nismo imeli več kaj povedati. Tako po domače povedano. Ni bilo več idej za nove skladbe, ni bilo več ne vem kaj. Izginil je tisti, bi rekel, motiv nek, zakaj bit skupaj. Ne? In zato smo rekli, dajmo ustaviti, mogoče se bomo kdaj še zbrali, do tega momenta se nismo. Ne? Čeprav zdaj se vsi zbirajo, ne? Ja, zdaj nek revival je. Ne? Ja, ampak... ja, sem videl zelo sebe na krila po 25, 23 letih, ne? Vsi prihajajo nazaj zdaj, ne? Ja, očitno potem pride nek moment, ne vem, ko bi... Se mi smo tudi poskušali, ne, z Big Benom, da pridemo nazaj, da se vrnemo, ne, vendar spet se nismo našli. Pa glej, ta tvoja glasba, no, mislim, zanjčem, nisem si bol ukepa, ti bom zdaj kar priznal, ne, ne. Dragana Buliča, na predstavitvi tvoje knjige, ne, ja. Sem Dragana Buliča, legendarnega Dragana Buliča, ne, se vprašal, kaj, kako on poimenuje tvojo zvrz glasbe, ne? Ne? Pa mi je rekel, da to je pop. Ne? Ja. Mislil sem si, da bo rekel pop, nisem pač bil čisto siguren. No? Ja. No? Pa mi je pa rekel, med drugim, naj te vprašam, smo povedali vam danes intervju, zakaj, kako komentiraš to, da te menda nikoli niso hoteli vrteti na valo 202? Vse ne, ta legendarni redaktor Andrej Lenič, ne. A je to res? Res je. Res je. Res je. Na začetku so vrteli Big Ben na valo 202, takrat, ko so prišli ven, tiste lepo zdrav, čao Mateje in tako naprej. Ampak to so bili časi, ker še ni bilo komercialnih radijskih postaj in tako dalje, ne? Tako. Je bilo pomembno, ali te vrtijo na valo 202 ali ne, ne? Takrat to je bil v bistvu edini, bi rekel, no, nekaj je bilo še teh region, mislim, da niso bile komercialne, ampak so imeli nek status, ne vem, kako so bile že te. Regionalnih postaj. Regionalne, recimo. Posebnega, družbenega pomena. Tako, mislim, da je bilo nekaj v tem smislu, ne? Takrat je bilo, ampak zanimivo je nekaj drugega, ne? Čakaj, zakaj te niso vrteli, Jani? Ne vem, nimam pojma. Ne? Ker nekatere, tudi sam Dragan Bulič, ne? Ker si ga že omenil, Dragan Bulič mi je veliko krat rekel, glej, ne razumem, zakaj se je na tvoje pesem, tudi zdaj je išla CD-ka zraven te Poti do srca, ne? Zraven te knjige, ne? Tam gor je neke pesmi, ki bi absolutno sodile na val 202. Ne? Ker je to čisti pop. Čisti pop. Res, da niso, recimo, ne vem, da je to bolj balade, jaz sem bolj na to udarjen, na tej CD-ki, ne? Ne razumem, zakaj. Pa čeprav so vsi dosedanji projekti, razen te zadnje zgoščenke, išli pri založbi kaset in plošč RTV Slovenija. In ne razumem potem, zakaj ta ista hiša, ko izda nek CD, ga ne podpre s svojimi mediji, z radijem in s televizijo. Ne? Sej problem, nisemo priti na val 202, ne? Problem je prideti tudi v nekatere oddaje na nacionalni televiziji. Ne? Tudi tam ni. Ampak ti se imaš za pop pevca? Se imam za pop pevca. Ali bi lahko bil bliže, ne vem, kakšni slovenski narodno zabavni glasbi? To je tudi en moj izziv. Ne? Ja, vse to sem hotel ravno režiro, prosi, če bi pogledal. Mislim, da zanj sem si pogledal en tvoj glasbeni komad. Mislim, da si bil skupaj z Livarniškim kvartetom. Zidaniškim kvartetom. Kako? Zidaniški kvartet, ja. Kvintet, ja. Kvintet, pardon. Pesem je pa naslov, kaj na bledu. Meni bije slovensko srce. Tako. Ja. Mogoče ga bomo zdaj videli. Mm-hmm. Ker mi je bil zanimiv tale izlet, no? To ni tako daleč. Zdaj ga vidimo. Aha. Mi smo namreč tudi z ansamblom Big Bang, ko smo hodili po svetu, predvsem med našimi izseljenci, veliko peli te, bi rekel, slovenske narodno zabavne. Ja, to je vse, ne, se strenjam, ampak to recimo enkrat, ko te ljudje vidijo pa slišijo, ne, v takem glasbenem komadu si ustvarijo neko mnenje, ne? Ja, jaz ločim glasbo na dobro in slabo, Bojan. Dobra je tista, ki te zadene, in slaba je tista, ki te ne zadene. Ne ločim, je to narodno zabavna, una, tretja, ne? Ker imaš veliko slabega in v eni in v drugi. Ne? Moram pa povedati, da so ljudje, ki ustvarjajo to narodno zabavno glasbo, izjemni profesionalci, recimo trije
trije v tem zidaniškem kvintetu so akademski glasbeniki, ki igrajo v slovenski vojski, ki igrajo v slovenski filharmoniji in tako naprej, so fanti z akademske izobrazbe. No, so pa nekateri pop pevci slovenski, recimo Domen Kumar in tako dalje, ne, šli v narodno zabavno glasbo ravno zaradi tega, da bodo kaj zaslužili, ne? A se več zasluži tukaj, kako? Nimam občutka. Mogoče tisti, bi rekel, ustaljeni bendi, ki so neko ime v tej narodno-zabavni glasbi, mislim, da tisti resnično nekaj naredijo. Ne? Ampak jaz mislim, da povsod je treba delati, kamorkoli greš. Ne? Če ne stojiš, in jaz stojim tudi za tem narodno-zabavnim projektom, namreč spomladi mi bo išla tudi narodno-zabavna zgoščenka. Mi smo posneli celotno ploščo in smo nekatere pesmi, hite, ansambla Big Ben, Lepo zdravo, čao Mateja, ali pa Adio Špela, ali pa ne vem, kjer smo naredili na ta Oberkrajner sistem. Prav lušno zveni. Džani, pa še nekaj povedi, zakaj si hotel priti na Eurosong? Enkrat si bil zelo blizu že pred leti, ne? Takrat, ja, takrat si... Resnik, si bil drugi, ne? Ja, 7 točk je manjkalo. 7 točk je manjkalo. Kaj te je ob tej tvoji relativno bogati karjeri, ne, glasbeni, kaj te je vleklo na Eurosong? To je vprašanje. Ja, se potem sem razmislil, kaj pravzaprav jaz tam delam, ne? Zakaj hodim? Pa se nisi bil samo enkrat, ne? Ne, bil sem ne 4-krat, no, ali 5-krat, ne? Pol zdaj... Kajte, zakaj hodiš, ne? Tja, ja, ne, zakaj pravzaprav hodim tja, ne? Kaj vidim, da nimam, da nimam možnosti, da bi prišel naprej, ne? Ker sem imel tako en parkrat občutek, da sem bil čist blokiran. Ja, ja. No, ker tista... Aj, da si bil blokiran? Tako, ja. Enostavno blokiran, ker tista pesem, takrat 98. leta, Pusti čas v čas, ki sva jo pela z bratrancem Vladimirjem Čadežem, ki danes poje prvi tenor v slovenskem oktetu, in je bila to prva slovenska kombinacija pop in bel canto, ne, po sistemu takrat zelo popularnega Pavarotti in Friends, ko je delal, bi rekel, to, se pravi, pop muzika in pa opera skupaj združeno, ne. Mi smo poslali potem ta komad, ki je imel operno vižo 10 let prepozno. Na, takrat, 98. pa je bilo to v Evropi in. Ne? Ampak očitno tu v Sloveniji je bilo tako, da enostavno nisva šla s to pesmijo. Ampak če bi šla takrat na Eurosong, to bi bilo v tistem momentu, bi bilo, ne da bi tam zmagala, ampak mislim, da bi Slovenija kar dobro opozorila nas. No, zdaj se zbirajo pevke in pevci na resnici šovih, ne? Kdo bo sodeloval na Eurosongu? Ja, zdaj je to vse malo nekaj. Zdaj, kako pa na to gledaš? Mah, jaz mislim, da ti resničnostni šovi so. Jaz to malo spremljam v tujini, recimo gledam v Italiji ta Big Brother, ki je že 100 let ga imajo tam in tako naprej. Ne, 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 govorimo o tem, kako zdaj naši, ne? Ja. Kako Slovenija zbira zdaj pevko oziroma pevce, no, ja, za to, da gre na Eurosong. Ne? Ja, ja, ja. V kakšnega posebnega uspeha pa tudi nismo imeli. Jaz mislim, da tu bi moral vendarle bolj resno zastaviti, bi rekel, ta projekt na nacionalni televiziji. Ne? In tudi se mi zdi, da ko nekdo, ko se ga izbere, potem nihče ne stoji za tem glasbenikom, skupino, pevcem. Ne? To je cel projekt, ki ga je treba nastaviti, predvsem pa se mi zdi, da je treba lobirati v Evropi. To pa mi nič ne znamo, oziroma ne znamo nabirati teh glasov. Sej veš, sam veš, kako no, se... Daniel Popovič, ne? Ja? Ki je uspel z... Hrvat, ki je uspel z Julij, predlaga, on se živi tukaj v Domžalah, ne? Mislim, v Trzinu, v Domžalah, pravi, nekaj njega pošljemo, da bi bilo najboljše. Ne? Jaz sem mislim, da ne bi to zgrešili. Ne bi to zgrešili. Ne bi to zgrešili. Si pa nehal za Eurosongo, verjetno, ne? Najbrž. Najbrž. Ja. Razen, če mi ne bo prav ponujeno, da bi rekli, evo, Džani, imaš, zdaj pa tukaj imaš pesem, ali pa napiši pesem, greš ti tja in tako naprej. Poslati bi morali tudi nekoga, ki ima neko, ko prideš tja, moraš nekaj biti, da se lahko okrog tebe naplete neka... A ja, misliš, ko, imič, ne, karizmo in tako. Karizma, karkoli pač že, se pravi, da imaš neko, ali imaš neko zgodovino, ali imaš neko, ne vem kaj, da se naredi neka zgodba, ki se jo lahko Evropi proda. Jaz mislim, da je pesem sama, da je premalo. Takrat, ko si sestavil tvoj band, ne? A je bilo tisto težko, takrat je to prav eno teh prvih začetkov, ne? Nisi bil ravno prvi, nisi pa tudi bil ne med zadnjimi, ne? Ja, takrat je bilo, bi rekel, o Big Benu to govoriva, ali ja, ne? Ne, o Big Benu, govorim o tvoji humanitarni pesmi Beli golob, ne? Beli golob, tako je. Takrat smo, v bistvu, ideja za pesem je nastala v Sarajevo. Air Band se imenuje, ne? O Band Air. Ja, torej European Band Aid, tako smo ga poimenovali. Ideja za pesem je nastala v Sarajevu leta 1999,
Ko sem videl tam otroke. Mislim, da imamo v pokoju. Ja, to je to, ja. To je video. Sem poslušal ga, pa je to dajo in se mi zdi, da je še zdaj bi ga lahko vatel. Ne? Ja, Sonke, to pravi. Sonke je svetovno narejen tudi v ta repotec iz reke. Tudi spot je narejen tako, kot so bili, ne? Narejeni tako, ti spoti. Tako, kot so bili ti band-aid narejeni. Ne? Torej, ideja za ta spot, za ta, to pesem je v Sarajevu leta 1999. Ko sem se vračal pa iz Sarajeva proti Sloveniji, ravno takrat bil na obisku tu v Ljubljani takratni predsednik ZDA Bill Clinton in je govoril o Prešernovi zdravljici kot o pesmi, ki ne združi narode v Evropi. In ko sem imel že idejo, kako bo ta pesem, sem rekel, opsa, Prešernova zdravljica. Prišel sem domov in to sta dve kitici Prešernove zdravljice, refren sem potem pa jaz sem dodal. Univerzalna mirovniška misel Prešernova, ne vrak, le sosed, ne bo mejak, no more foes, but neighbors be. No in takrat se je v bistvu začela ta tvoja mirovniška misija, ne? Tako. Ampak ta pesem je prvotno bila namenjena ITF-u, se pravi International Trust Fund, to je bila kaj že fundacija za razminiranje pomoči. Je še. No, tako. No in ta mirovniška misija, eden od viškov te misije je v bistvu so tvoji obiski v Vatikanu, ne? Tako, Daži. V Vatikanu pa pri Dalaj Lami. Tako, no in k temu se vrnemo potem takoj po glasi. Oglasi. Zdaj, gledalke in gledalci, da bodo še nazaj v oddaji Požar je pot, pogovarjamo se z Gianijem Rijevcem. Gianij, govorila sva o tem, da si šel dvakrat v Vatikan, ne? Spoznal si pokojnega papeža Vojtilo, Janeza Pavla in zdajšnjega, ne? Ratzingerja, oziroma Benedikta. Ampak zdaj ne zanima, le, veliko se govori o teh tvojih individualnih sprejemih, ne, pri papežu, drži tako, ne? V knjigih opisuješ, ampak povej mi, a je to zdaj dejansko nek sprejem pri papežu? Tako kako, je, to je splošna audienca, ki jo ima... A to je splošna audienca, ker zdi se, da je tukaj veliko ljudi, ne? Tako je. To je splošna audienca, na trgu je tukaj, bi rekel, 30-40 tavžnih ljudi. Potem, ko se pa ta splošna audienca zaključi, potem on pa 10 do 15 ljudi, bi rekel, osebno se z njimi pogovori, pride do tebe, mu daš roko, mu izročiš darilo, če ga imaš in tako naprej. Medtem, ko to je bil ta na splošni audienci. Pri prvem papežu, ne? Pri Janezu Pavlu. Pri Janezu Pavlu je bila pa tako imenovana bačamano audienca, ne? To je se tudi vabilo noter na tisto uradno, je tudi predstavljeno, kako to zgleda. Tista je pa, bi rekel, ta zasebna audienca. Tisto audienco je tudi uvedel prejšnji papež Janez Pavel II, se pravi, bačamano poljubi roko. Ampak si pa ti v bistvu eden od redkih Slovencev, ne, ki je imel zdaj, kako bi rekel, čast spoznati oba papeža, ne, pa se z njima rokovati in pogovarjati. Ne. A veš, komu je to še uspelo? Pa ni recimo državnik, ne, iz teh krogov, ki niso državniki. Še poznaš koga? Si edini. Prav. Zdaj ne vem, če so bili tako na zasebni, mislim, da so enkrat peli pred papežem. Ne so peli, ampak recimo tako na sprejemu, ne? Ne, na sprejemu. Ne govorimo o obeh papežih, veš? Ja, ne mislim, zdaj lahko bom koga užalil, ampak ne vem, če je kdo bil. To si praktično edini, ne? mogoče, ne vem, da ne bi koga užalil, ne rečem ne vem. Kakšen pa je ta občutek? No, si živčen? Ko prihajaš, ne, ker malo opisuješ tukaj, ne, te tvoje občutke, ko si prihajal k Janezu Pavlu in tako. Pri drugem papežu nisem več bil tako, bi rekel, nisem imel več tega, ne. Kaj, rutina čista? Tako. Ne rutina, ampak sej mogoče bom napravil krivico, bom mogoče, ampak Vojtila mi je bil en bolj, kako bi rekel, več časa je bil... Prvi je bil, ne, kako prvega se ne... Prvega se ja, ne pozabil, pa tudi, kako, ne. Pa, ja, pa tudi, absolutno. Ja, ja. Prvi je bil, ne, pa tudi tako se mi zdi, da sem ga bolj osebno spremljal, kot... Pa sem, a veš, da sem imel občutek, da mi boš to rekel, no? Ja. Da ti je bil prvi nekak... Kako ja, bolj sem ga osebno spremljal kot Ratzingerja, ne. Tako mi je bil bolj en topo človek, čeprav tudi tako sem bil zraven in tako zelo prijazen, ni, bi rekel, zdaj tako bi rekel Nemcu, no, ne vem kaj, ne, pa tako ne, zelo tako me je tudi vprašal, kako, kaj je Slovenija, ono, jaz sem celo mu rekel, se boste prišel v Slovenijo, ne, tam, na tistem, kar imaš pač časa, tistih par minut, ko je pri tebi, ne. Vojtila je bil pa en drug, jaz sem tudi prebral veliko njegovih knjig, o njemu knjig in tako naprej, od kje je prišel ta človek, kaj je vse dal v življenju skozi, ne, in zato sem ga imel nekako bolj tako, bolj ga v srcu nosil, ne. V kakšnem jeziku pa se pogovarjala? Italijanščina. In koliko stavko ima človek čas potem povedati? Ja, pri Vojtili sem imel kar dosti časa, tam sem se kar dosti časa pogovarjal, ne, čeprav... To je on spraševal, pa si tukaj ampak zanimivo, ne, da on je bil... Takrat je bil že zelo, zelo bogi. Ne?
Ampak ne vem, kaj se je zgodilo v tistem momentu, ker pokar nekaj se mu je stanje izboljšalo. Ne? Jaz sem bil ravno v tistem času, ko se mu je isto stanje izboljšalo. Ne? In je kar dost komuniciral. Ne? In jaz sem ga prašal, kaj je mir, tako kot vsak, tako čist, kaj je mir. Ne? In mi je odgovoril tako enako kot Vojtila, oba enako sta mi odgovorila, da je mir v naši notranjosti. Ne? Se pravi, če imamo ta notranji mir, potem ga lahko širimo na okolico. Potem je rekel Slovenija, vse v Sloveniji sem že bil in v Slovenijo bom še prišel in tako naprej. Ne? Skratka, potem je pa tudi res prišel, ne? Let, ko je prišel še takrat v Maribor in takrat sem tudi v Mariboru nastopil. Napisal sem pesem za Slomška, glasnik prihodnosti, tako da tudi, ko je papež prihajal na Betnavo, ne, sva skupaj spet z bratancem Vladimirjem Čadežem zapela to glasnik prihodnosti. A se to ti pogovori, ki snemajo se, ki zabeležijo, da bi šlo za beležko potem? Kako? Snemajo se pogovori in jaz imam doma s tem papežem, ta zadnjim imam CD tudi, so mi potem poslali to, sprejem, kaj sva govorila in tako naprej. Vsi pogovori, torej vse izrečene besede, ki jih papež, bi rekel, izreče, ali na teh javnih sprejemih, ali na govorih, vsi so, in mene so tudi v Vatikanu, na Radio Vatikan, peljali v arhiv, v sobo, kjer so shranjeni vsi govori, ki jih papeži imajo, vse besede, ki jih izrečejo, kajti, če se kaj zgodi, potem morajo potegniti dokument ven in pokazati, evo, to je papež takrat rekel. Nisem pa tega znal razbrati iz tvoje biografije, ne? Knjiga je tudi tvoja biografija. A si veren človek ali nisi veren človek? Sem veren človek. To sem tudi organist v cirkvi, igram orgle v cirkvi. Ja, no, če vprašam, nekaj to ja, ni ljubno. Ja, ne, vse to povem brez nobenih. Ne, hočem reči, ni nujno, če igraš pač orgle v cirkvi, da si tudi veren. Da si veren, ja. Ampak sem veren, ja. Se tam potrebno kaj prekrižati, kaj je povezano s temi verskimi običaji, ko se pride k papežu? Ne, to ni nikjer predpisano. Noben, tudi ta bača mana, ko rečejo, ne, ti lahko poljubiš roko ali pa ne. Od tebe. Ni to potem kakšen velik protokolarni kiks? Ni nobenega protokola. Tako se enkrat tam ni nobenega protokola. Težko pa je do tja prideti. To pa je tudi res. Jaz sem bila kar nekaj komunikacije, se tam opisujem, koliko krat sem bil na vezi z našim veleposlanstvom pri Svetem sedežu, z gospodom Toplakom, pa z gospodom Tivadarjem, ki je šel z mano. Ti si zdaj verjeten strokovnjak za te vatikanske zadeve. Ja, tam kar dobro poznam stvari, smo se kar veliko pogovarjali, sem spoznal tudi nekatere naše izjemno. Mi smo v Vatikanu imeli ali pa še imamo ljudi, ki so bili, bi rekel, on the top, kot se temu reče. Ne? Gospod Rebernik, recimo, ne? Gospod Rebernik, ki je bil kasneje tudi eden od veleposlanikov, mislim, da je bil zdajle pred, je bil veleposlanik v prisvetnem sedežu, pa on je bil eden od pomembnih ljudi v vatikanski knjižnici. In on nas je takrat, ko sem bil na sprejemu pri papežu, kasneje peljal v vatikansko knjižnico in sem videl tudi zadeve, ki jih sicer ne moraš videti, me peljal tja, ker so not, sem sam pogledal kakšne knjige in vse seveda pod neko določeno temperaturo, ker je tam zgodovina sveta spravljena. Ampak v knjigi posledno poglavje tudi namenjaš temu, kako si bil pri kardinale Rodetu, ne, Francu Rodetu, čeprav pač ni v tej kategoriji, ne, ja. Papeža, pa še ni recimo, ne. Ja. Prej si mi rekel, da si bil pri njemu doma, v njegovem vatikanskem stanovanju, ne. Aha. Kako pa zgleda točno stanovanje nekega kardinala? To bi pa mene tudi zelo zanimalo, bom reč, no. Torej, koliko je veliko stanovanje recimo? Enosobno, dvosobno? Ne, mislim, da je 450 kvadratov, če tako. 450 kvadratov? Ja. Kaj to je? Mislim, veliko stanovanje. Ja, veliko stanovanje. No, vedeti moramo, da je kardinal Rode bil eden izmed papeževih ministrov, ne, tako bi rekel, ne, se pravi, v samem vrhu te rimske kurije. Ne, in kaj to zdaj razmišljam, če ima, kardinal je velik, ne, nekaj deset, ne, in zdaj, če ima vsak kardinal tako veliko stanovanje. To pa ne vem. To pa ne vem, še. To pa ne vem, moram pa priznati in tudi povedati, da je zelo topel človek in zelo prijeten kardinal Rode, vsaj kolikor sem imel jaz z njim stika in zelo fej človek, tako da. Ja, se mu je precej dogajal, ne? Slovenci vsekakor smo imeli ali pa imamo, bi rekel, v Vatikanu pomembnega človeka, ne? Tako da jaz mislim, da bi morali to izkoristiti, te zadeve, ne? Kot država Slovenije, če imamo tam nekoga, se pravi, ta človek nam lahko odpre pot marsikam, ne, vemo, kako je, da Vatikan ni tista državica majhna tam v Italiji, ampak da je. No, ampak to me zanima, le, Gianni, zdaj, stanovanje, ne, od kardinala, in kako je, to zgleda tako, kaj, povdo nekih cerkvenih podobic, križev, kipov, kako, ali je to čisto takšno, mislim, kako ne rečem, čisto navadno, ateistično stanovanje?
Čisto navadno bi rekel stanovanje. Kavč, televiza, kuhinja. Seveda, normalno stanovanje, kot pa imamo mi doma stanovanje. Ne? Tako da je, ni nič kaj posebnega. Ne? Vem pa, da je... Kaj pa slike? To visi o Monet, Da Vinci ali kako? Ja, visi nekaj zelo pomembnih slik, predvsem francoskih, ker mislim, da je kardinal tudi častni državljan Francije. Ne? To pa ne vem, ja. Ja, mislim, da nekaj v tem smislu, zdaj, kar bom rekel, lahko rečem narobe, ne? Ampak mislim, da je nekaj povezano s Francijo in da ima na steni... Živel je v Franciji, ja. Tako živel v Franciji, da ima originale nekaterih, bi rekel, velikih francoskih slikarjev. Da se to je bilo zanimivo klepetati, ne? Žal, imava samo še pol minute časa. Škoda. Kaj sem šel veliko vprašanj zvezi z Vatikanom. Nekaj bi te vprašal, bil si tudi pri Dalaj Lami, ne? Ampak ti si se pelal na Daljni vzhod, ne? Ja. Zdaj, vmes potem je Dalaj Lama dvakrat, mislim, prišel v Maribor. Ja, sem bil v Mariboru pri njemu. A se to kaj razvednoti, zdaj, kako bi rekel, ta legenda Dalaj Lame s tem, da recimo prihaja v Maribor, se tam objema nekim županom, Kanglerjem in tako dalje. A ti vidiš kakšen problem v tem? Ne vidim. Ne vidim. Dalaj Lama je, bi rekel, to tudi en tak podoben prejšnjemu papežu, ne zelo ljudski papež. On se, tudi papež je šel izven tega protokola, tam se objemo z otroci, šel tako naprej. Ne. Jaz mislim, da je to pač tak človek je, ne, zaradi tega tako. Zaradi tega tudi gre med ljudi in pride tudi v Evropo. Mislim, da se s tem nič ne razvrednoti. Nasprotno, se mi zdi, da se tem mogoče še celo dvigne, bi rekel, njegova v navednicah popularnost. Dobro, Gianni, najlepša hvala, da si prišel v studio, ne? Hvala. S tabo se ni moč pogovarjati samo v glasbi, ti si pravi strokovnjak za verske skupnosti, vidim, ne? Tudi za kakšne druge. Tudi za kakšne druge, ujedno, tako da upam, da se boš še kdaj srečala, ne? Geopolitiki bova rekla uspeh, naslednjič. Geopolitiki, želim ti veliko uspeha, pa... Hvala lepa. Dobro, hvala tebi. Knjige. Daj, gledalke in gledalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se prihodnji teden v istem času, ko bo z nami predsednik uprave Zavarovalnice Triglav Matjaž Rakovec. In ne pozabite, kjer je Bojan, je tudi požar. Hvala. Hvala. V politiki sem te...